Studiju se nam je pridružil pravnik dr. Miro Cerar. Gospod Cerar, pozdravljeni. Pozdravljeni. V prispevku smo videli več možnosti. Katera možnost se vam zdi najbolj verjetna in katera bi bila najboljša za Slovenijo? Glede na to, da je šele eno leto minilo od volitev, bi bilo verjetno najboljše, da parlament obstane in nekako ustrezno preoblikuje vlado, da bo ta lahko delala, bi rekel, bolje, nesporno. Samo, če nikakor v tem ne bi bili uspešni, potem pa seveda ima smisel, da gremo na predčasne volitve in se politična zadeva bistveno spremeni. Negotovost, v kateri smo se znašli, pravzaprav se je začela s poročilom protikorupcijske komisije, kjer so zapisali, da naj bi Janez Janša in pa Zoran Janković ravnala v nasprotju z zakonom. Zakaj je tako pomembno, da so vodili v naši državi pošteni? Zato, da jim lahko zaupamo, da nas ni sram, da imamo takšne voditelje. To je tako kot v šoli, če sta ravnatelji in če so učitelji pošteni, zaupanja vredni, potem bodo denar porabljali za učence, za šolo, za dobre stvari, ne bodo kradli, ne bodo lagali, jih bodo učili dobro, potem bo se dobro delovalo. Če pa bodo seveda nepošteni, kršili zakone, bo pa šola na slabem glasu, ne bo imela denar in za svoje aktivnosti in vse skupaj bo šlo narobe. Zato rabimo poštene in kredibilne, torej zaupanja vredne voditelje. Hvala lepa, gospod Cerar. Če pa imate tudi vi kakšno vprašanje za našega gosta, nam ga pošljite in gospod Cerar vam bo odgovoril.